vam pokažem en avto, ki je totalno ekstremen, celo piše na njem. Taram, Dacia Jogger. In preden zarečete, ja, ko pa je za tu ekstremnega? Ja, marsikaj, za začetek cena. Takole bogato opremljen stane 20 jurjev, sicer pa je osnovni že od 16 tisoč dalje. Za 4,5 metra dolg avto, ki lahko ima tudi 7 sedežev, je to ekstremno zanimiva cena. Saj veste, tudi luknje v siru ne stanejo dodatno, zato tudi luft v avto ne bi smel stati dodatno, čeprav tule okrog je ogromno plehovja in ostalega, zato je tale cena v bistvu v današnji vsesplošni dragini zelo zanimiva. A sploh poznate alternativo, ki ponuja več kot 800-litrski prtljažnik, pa 7 sedežev in obenem še tovarniško predelavo na plin? Ja, je ne, ne? Ja, zato, ker ne obstaja. Če hočete moje mnenje. Oblika je dovolj moderna in zanimiva, da je čist nič ne manjka. Ok, tole ni za najbolj nastopaški stroj, s katerim bi vzbujali zavist sosedom, ne? Je pa Jogger vseeno dovolj modern, da vas ob njem nikoli ne bo sram. Tale z opremo Extreme ima še zanimiva platišča in ostale dodatke, pa tudi tele lepe in pa uporabne strešne nosilce. Znotraj so vse zadnje dače predvsem moderne za pogledat in zato je jasno tudi Jogger. Sploh tale tkanina mi je všeč, zato ker je na otip bolj prijetna od tiste trde plastike, ki je sicer prisotna povsod. Jasno, tole po materialih ni predstavnik, ki bi se lahko kosal z najboljšimi, ampak vseeno med vožnjo nič ne škripa ali poka, zato me trda plastika niti ne moti. Je pa odraz vrčevanja, jasno, da je potem lahko cena takšnega avtomobila ugodna. Tudi zadaj je veliko prostora in tule ga je v bistvu ogromno. 829 litrov meri tale prostor, tule noter sta lak pa drugače še dva dodatna sedeža, če pač rabite mini avtobus ali kot jaz vem to. Če se po notranjih materialih kaže ugodna cena, se po svoje tudi med vožnjo. Jogger ni vozniško slab, mislim, daleč od tega. Je pa po dačino značilno bolj robustno trd, kar pomeni, da kakšno grbino prepelje bolj na čvrsto in z malo več trstljaj. Da je krmilni mehanizem slab in da je lega slaba, pa dejansko ne morem več reči. To je očitno preteklost pri tej znamki in takšen Jogger je zapeljati čist ok. Sicer ne ponudi posebnega udobja in elegance, niti ne nekih dinamičnih lastnosti, ampak glej, za prevaženje družine in skor pol garsonjere je pa dejansko vrhunski. Tudi ta osrednji zaslon je zdaj moderen in Android auto je na voljo. Dejansko mi nič ne manjka. Noaro. V bistvu sem še najmanj navdušen nad motorjem, pa čeprav je ta dejansko čisto poprečen. Litrski turbobencinar gre lahko na bencin ali pa na plin, predelava je tovarniška. Na plin ponudi 100 koničkov, na bencin 90, kar je v kilovatih 74 kW oziroma 66 bencinskih. Vse je dejansko dovolj, itak vas celoten avtomobil na avtocesti ne bo silil, da greste hitreje od 130 na uro, ker mu dejansko že po občutku ta hitrost tudi najbolj paše. Bolj imam pomislek pri porabi, pa še to delni pomislek. S plinom gre težko pod 9 litrov, kar je še vedno po ceni, glede na to, da liter stane manj kot 1 euro. Kot bi se recimo naokoli vozil s 5,5 litrsko porabo bencina. No, na bencin pa je poraba 8 litrov, to pa ni posebej impresivno, zato se vam že splača voziti na plin. Velik avto, z veliko prostora, s sodobno notranjostjo, kar nekaj opreme za zelo ugodno ceno. In če že oblikovno ni največji šminker, je pa zato uporaben in zanesljiv popotnik. Edino Euro NCAP testo ne gledati. Dača tam zaenkrat še ne blesti. Delno zaradi manjšega števila asistenčnih sistemov, delno pa zaradi vsega ostalega, kar pa seveda tudi vpliva na končno ugodno ceno.